Lepo pozdravljeni v ponovni oddaji Prebujenje 9, spletni oddaji za prebujanje zavesti človeštva. Današnja tematika je post in prehrana, pot do sijočega zdravja. In z mano je en poseben človek, gospod Marjan Videnšek. Marjan, pozdravljen. Pozdravljenec. Midva se z Marjanom se bomo kar tikala, čeprav smo, jaz sem malo mlajši, Marjan je bolj moder, smo v bistvu, lahko bi bila oče pa sin, ampak smo se tako dobro, takrat, ko smo se videla, v bistvu, ko sem bil pri tebi, Marja, smo se tako dobro poštekala, bomo rekla po domače, da se kar tikamo, no? Tako da ne nama zameriti. Seveda, tako je prav. Vsi smo dobro misleči in če se spoštujemo, se tako, ali se vikamo, ali se tikamo. Tako. V angleščini pa tako nimajo vikanja, ne? Tako. Je pa samo tikanje. Ok, Marjan, bom jaz na začetku par besed o tebi povedal za tiste, ki ga mogoče še ne poznate, no? Saj je bilo tudi že na sami povabilu na moji spletni strani napisano. Marjan je znan po Sloveniji in tudi v tujini kot svetovalec in praktik za zdravo življenje, predvsem po postu je znan Marjan. Marjan svojo ekipo že od leta 2005, to se pravi 16 let, izvaja poste, to se pravi skupinske poste, in do danes jih je opravil že 140 10-dnevnih postnih tečajev, ne, kot pravim, organiziraš jih, Marjan, vsak mesec. In bo tudi sam že kaj povedal, kar se post nas, ok, imamo internet, post nas prečisti, post nas, se boš tudi povedal, kakšni so rezultati, kakšne vse bolezni so nekako zginile s postom. Sodeloval si tudi na vrhu onkoloških bolnikov iz držav jugovzhodne Evrope ter baltskih držav, Združeni proti raku. Bil si tudi v Evropskem parlamentu v Bruslju, kar je fascinantno, kjer si predstavljal izkušnje z postom. Potem bil si tudi v državnem zboru, ne? V državnem svetu, tako sta bili dve seansi po 2 uri, ker smo predstavljali ta postenja, učinke postenja, načina za pomlajevanje, no, kjer so sodelovali seveda tudi zdravniki, predvsem doktor Buchinger z najstarejše medicinsko postne klinike na svetu iz Nemčije. In pri tebi je bil tudi Peterle, ne? Lojze Peterle, on je poznal postenje že 20 let pred menoj. Midva smo se tako spoznala, da sem ga jaz slišal med vožnjo v avtomobilu, ko je govoril o postu, no, in se mi je zdelo zanimivo. Leta 2002 smo se pa srečala v oddaji o postu na polnočnem klubu televizije Slovenija, kjer smo se spoznala. No, on je pač imel postno izkušnjo že prej, predno smo se midva spoznala, je pa simpatizer postenja, seveda. Tako kot vsak, ki se je enkrat postil, je to vnesel v svoj način življenja. Ne poznamo ene osebe, ki se je postila samo enkrat, ker te enostavno telo pokliče po postu. Ja, ker je to tak naraven, pa tak očiščujoč občutek. Ti, Marjan, deluješ v okviru Zavoda Preporod, imate tudi glasilo Preporod, sožitju z naravo, ki ga izdajate. Tvoja spletna stran je preporod.eu, če se ne motim, ne? Imel si preko 800 predavanj, tudi v Ameriki si predaval, v tujini, v Sloveniji. Na temo posta so bile narejene tudi 3 diplomske naloge in magistrsko delo. Skratka, evo, zdaj sem te malo pohvalil, sem ti malo na dušo popihal. Res imaš ogromno enih izkušenj in to mene tudi pri tebi fascinira, da si praktik, ne? Ti praviš, jaz sem praktik, ne? Drugo je, če ti bereš neke stvari, pa nič ne sprobaš, ampak ti pa prebereš, pa stestiraš, pa si praktik, pa toliko in toliko ljudi si že dal čez, tako da res vidiš, kakšne spremembe se lahko pri ljudeh doseže. Ampak mogoče, če začnemo, mogoče kar pri tebi, kako si ti prišel do tega, da si začel nekako se postiti, ne? Tukaj v opisu, ki ga imam, piše, da si ozdravel s pomočjo rastlinske prehrane leta 92, pa mogoče to čisto tvojo izkušnjo poveš, no? Ja, seveda, to
jaz pravim, to je bila milost, da sem bil deležen te izkušnje. No, kot si rekel, leta 92, oktobra, se je zgodilo, ko me je naenkrat hudo sekalo hrbtenico. Hrbtenici, potem so zdravniki ugotovili vnetje bedernega živca, išjas, kar slabo je bilo, 6-mesečno mirovanje, se je obetalo, kar je bilo za mene šok. Jaz sem takrat bil tako rekoč profesionalni športnik, celo v jugoslovanski reprezentanci za kratek čas, v Sloveniji državni prvak, zelo aktivno, no, živel strastno za tradicionalni japonski karate, za ta krasen šport, ki ni le šport, ampak je mnogo več, zato ga še zdaj koristim za krepitev zdravja, bi rekel, za zadovoljstvo. No, in po teh slabih obetih mi je klubski kolega Sašo Škraber med treningom povedal, da prehrana vpliva na zdravje, kar sem jaz prvič slišal, in mi je podmolil pod nos tole knjigo v tujem jeziku takrat še, Živeti brez bolezni o presni prehrani. Jaz sem takrat prvič slišal za to, ampak po 30 straneh branja se mi je zadeva zdela zelo smiselna, posebej še, ker so me k razumevanju zgleda spodbujale hude bolečine. In jaz sem naslednji dan v službi odpovedal malico, v bivši službi, ker sem nekoč bil pred letom 2000, in prešel na presno prehrano. 100% brez enega grižljaja kuhane hrane, se pravi rastlinska hrana, zelenjava, sadje, semena, oreški, kalčki, poganjki, suho sadje, fermentirana zelenjava, delno mlečni izdelki, kakšna skutka domača. Evo, in po 3 mesecih so vse te težave izginile. In to me je tako navdušilo in pritegnilo v proučevanje te tematike. In seveda takoj sem lahko začel s treningi, nadaljeval s treningi, ampak se je zgodila neka druga preobrazba v meni, da nisem videl več toliko smisla po tekmovanju in sem tako rekoč tekmovalni šport čez noč obesil na klin. Nekateri so mislili, da se je nekaj v moji glavi zgodilo, se je, ampak ne tako, kot so oni mislili. Začelo me je vleči v naravo, začel sem planinariti, tek, gibanja v naravi, kar se tiče, in pa 16-urno posvečanje dnevno tej tematiki. Spodbujale so me izkušnje, v moji okolici so mnogi ljudje takrat prehajali na presno hrano, v glavnem ljudje, ki so imeli zdravstvene težave. Saj veste, narejeni smo takrat, da smo šele takrat mogoče. Danes se to močno spreminja, ne velja več, ampak mnogi šele takrat so pripravljeni kaj spremeniti, ko se zdravje poslabša. In ko so videli dobre zglede, ki so se pojavljali, so sledili. No, in za čuda, vsak, ki je prešel na presno prehrano, se je pohvalil z izboljšavami zdravja. Da ne rečem z ozdravitvami, tudi nekaterih težje ali celo neozdravljivih bolezni. No, povej par primerov, no, mogoče tudi iz tvoje, tako, ja, in to me je pripeljalo ko si do njih, tega ko si jih mojega... osebno videl, ne? A veš, marsikdo sam bere, ti si pa to osebno tam doživel, kakšne so bili razni te primeri, no? Ma teh zgodb je ogromno, ne, tisoče. To je moj najljubši konjiček, jaz ne bi ust odprl na to temo, če ne bi tako rekoč dnevno dobival po pošti sporočila, če ne bi mediji objavljali takih uspešnih zgodb. Ampak najprej, da razčistimo. Tu ne gre za zdravljenje. Mi ne zdravimo. Jaz, kot je znano, nisem zdravilec. Nikogar nisem pozdravil. Nobenih diagnoz ne postavljam. Ničesar ne predpisuje nihče. Tu gre striktno za spremembo življenjskega sloga. To pomeni, prvi korak, najpomembnejši, črtati vse slabe razvade.
To je ključno. Drugo, kot si lepo rekel, za post, temeljito, globinsko očistiti organizem. Narava nam je zato dala post, zato ni čuda, post je poznan v vseh zapisih nazaj, dokler segajo zapisi o človeštvu, beremo o post. V religijah, v civilizacijah, vse kulture so poznale postenje. Danes razumemo, zakaj. Seveda, ker je to način, da mi uspešno ohranjamo ravnovesje v organizmu, kar posledično vodi, da vsi naši organi normalno delujejo, da vse funkcije normalno delujejo in lahko dodamo, da smo zraven še srečni in zadovoljni. To bi tudi bila moja definicija za zdravje, kot so me nekoč vprašali. Tako da tudi jaz se nisem pozdravil s presno hrano. Tako kot kdorkoli od teh izkušenj, če jih bom par predstavil. Ampak samo so to napravili, kar smo zdaj rekli. Slabe navade so črtali v trenutku, prečistili organizem in jih zamenjali z navadami, ki zadovoljijo naše temeljne biološke, fiziološke potrebe. Nič druga. Gre za osnovne potrebe, ki jih tako imenovano postenje pravilno izvedeno, v primernem okolju, s primernim programom, načrtom, dnevnim ritmom, zadovoljuje. In te potrebe so samo spanje, počitek, primerno gibanje, prijetno vzdušje, primerna prehrana. Med postom seveda nimamo zunanje hrane, ampak z zamikom jemo hrano, ki so jo predtem pojedli v parih desetletjih. Med postom za energijo, za vzdrževanje vitalnih funkcij, koristi telo rastne rezerve. Tako da postajanje nikakor ni stradanje. Stradanje se začenja, ko so te rezerve izčrpane. No, tako da vidimo, na ta način se telo obnavlja, pomlajuje, kar sodobna znanost, in to je hvale vredno, danes lepo pojasnjuje. Nenazadnje z Nobelovo nagrado leta 2016 potrjen delovanja mehanizem avtofagije. Mehanizma, ki v času kalorične restrikcije spodbuja na celičnem nivoju organizem, celico, da se obnavlja, popravlja, očiščuje, reciklaža se vrši. Poškodovani deli celice se reciklirajo. Odvečne beljakovine, poškodovane organele in tako naprej, in se ustvarjajo nove zdrave. Odpadne, odvečne snovi se pa očiščujejo organizmu. Tako da vidite, pri postenju gre za to. In kakršnekoli motnje se že pojavijo, zagotovo je smiseln prvi ukrep, da analiziramo svoj življenjski slog in odstranimo vse motnje, vse slabe razvade, ki ustvarijo potrebo po vseh teh simptomih, ki mi pravimo bolezen. Tako da bolezen je v bistvu samo ena. Lahko bi rekli toksemije organizma po dr. Tilnu. Zastrupitev krvi zaradi vseh teh slabih razvad. In za to zastrupitev imamo 1000 različnih imen, ne? 1000 različnih bolezni lahko mi klasificiramo, ampak v končni fazi je vse zastrupitev, ne, če prav razumem. Ja, seveda, telo se pa skuša rešiti teh odpadnih odvečnih snovi in jih potem preko izločal se skuša rešiti. In ko dobimo recimo gripo, kaj se zgodi, ne? Ali pa ko obležimo, ne? Kaj se takrat dogaja, ta mehanizem? Ker tukaj bi jaz rad, da ljudje razumejo, ne? To se pravi, kaj se je pri tebi takrat, ko si ti šel leta 92 na presno prehrano, kaj se je takrat v tvojem telesu dogajalo, ne?
A veš, koliko je sploh prišlo do tega, ne? Ker to je nekaterim ljudem, bo to toliko nova stvar, da jim je to enostavno nedojemljivo, ne? Ja, pri meni je bil razlog tako, kot je pri večini. Napačna prehrana. Jaz sem do takrat, seveda, kot športnik, zelo aktiven, užival velike količine mesa. Praktično ni bilo obroka brez mesa, tako smo bili vzgojeni, vsaj 3-krat na dan pa zagotovo. Kruha, rafiniranih ogljikovih hidratov, testenin, mlečnih izdelkov. In pri sebi, te težave s hrbtenico, išjasom, vidim zagotovo v povečanju sečne kisline zaradi velikih količin mesa. Sečna kislina kristalizira, pritiski na živce, bolečine. Ko sem spremenil prehrano, se je to zelo hitro odstranilo, stopilo, težave so izginile brez česarkoli. Ravno tako je v večini drugih primerov. Ampak bi pa opozoril, da vedno pa ne bomo kar tako brezglavo se lotili sprememb. Je pa, če je kdo resen, deležen neke medicinske, zdravstvene obravnave pri nekih resnih stanjih, pa odločno priporočam, da ne rečem za udeleženca naših tečajev za krepitev zdravja, kar zahtevam, da se posvetujejo s svojim osebnim zdravnikom ali specialistom, ki pozna njihovo stanje, da se ne bi kaj zamudilo. Ampak za veliko večino, kjer ni posebno hudo, je pa zagotovo zelo smiselna usmeritev v dosledno izvajanje zdravega življenjskega sloga, ki ni nobena pokora, ampak takrat se, kot mnogi pravijo, življenje šele začne. Če mogoče par primerov povem, ko sva govorila, saj v medijih je bilo teh zgodb veliko objavljenih, tako da to so samo dokumenti iz medijev, recimo za artritis, revmatična obolenja, tako kot je delno tudi pri meni, izgleda nekaj bilo, postenje, presna hrana za določen čas je fantastična podpora organizmu, da mobilizira te vitalne sile, ki so v nas in ki izvajajo te mehanizme samoobnavljanja, reciklaže, popravljanja, očiščevanja, pomlajevanja, celjenja, to je pravi termin, različen od zdravljenja. Zdravljenje, če pogledate medicinski slovar, si lahko preberete. Zdravljenje ima svojo vlogo, medicina, zdravniki čudežne delajo v določenih primerih. Ampak roko na srce, nihče nas ne more pozdraviti, če pijemo, kadimo, se redimo, imamo 30 kg odvečne teže, delamo za računalnikom do polnoči ali pa do 3 zjutraj, se vdajamo raznim drugim škodljivim razvadam, poživilom in tako naprej. Drži. Ni čarobne palice. Treba je vzroke odstraniti in potem seveda, če ima telo možnost in način jo ima, kajti ta življenjska sila, ki je v vsakem živem organizmu, je neizmerna in se manifestira samo takrat, ko jim mi omogočimo te naravne okoliščine, naravne vplive, ko zadovoljujemo, še enkrat povejmo, ker to je pomembno, to deluje, če hočemo govoriti o praksi. Ne more biti pol vsak mesec ali pa vsako leto neka nova teorija. Zakoni narave so stalni, večni in nespremenljivi. Resnica se ni spremenila milijone let pa do danes, a ni res? Zakoni življenja, o teh govorimo. Seveda, na področju tehnike se iz sekunde v sekundo spreminjajo stvari. Še celo preveč, zdaj nas to že vse skupaj navzdol. Krog vleče, ker je preveč vsega. Ampak pot za ohranjanje zdravja, o tem mi govorimo, ne o zdravljenju, o ohranjanju zdravja, pa vodi
samo z razumevanjem našega lastnega delovanja. Tako da včasih vidimo, da marsikdo še ne razume svojega ustroja, svojega rastnega delovanja, osnovnih zakonov življenja, ki jih vse vede, anatomija, fiziologija, antropologija, tako lepo pojasnjujejo. Jaz z užitkom berem srednješolske učbenike iz teh področij, kjer najbolj preprosto poljudno pojasnjujejo to, kar izkušnje potrjujejo. Jaz imam res velik privilegij, skoraj 30 letih delovanja, da toliko izkušenj tako ali drugače vem za njih. Še enkrat poudarjam, ampak niti ene osebe nisem pozdravil. Ker zdravljenje je izključno biološki proces, ki ga izvaja izključno živi organizem. Samo zdravljenje, celjenje je boljše rečeno, pomlajevanje, Nobelova nagrada to potrjuje, je domena živega organizma. Če se jaz uvrežem zdaj tukaj, ko smo začela snemati, evo, čez 1 uro bi že videli, kakšne spremembe bi se zgodile. In to se dogaja vse povsod, na vsakem delu našega telesa, vsakem organu. Recimo prebavni trakt. Preveč napačne hrane, škodljiva hrana, težko prebavljiva hrana, hranjenje po noči, stres lahko povzroči težave črevesne, vnetja huda. Vnetja, to vemo, to je proces zdravljenja, telo se skuša pozdraviti. Ampak če mi neprestano bombardiramo, če govorimo o prebavnem traktu, črevesje, ostale prebavne organe z preveč napačne, težko prebavljive hrane, bo to vnetje stalno trajalo in to bo vodilo v kronične težave. To se pravi, Marjan, telo je mašina, ki se sama popravlja, ne? Tako. No in zdaj, če govorimo, ne, ena je prehrana, ki otežuje telo, druga je prehrana, ki je narejena za človeka. In zdaj teh teorij, teh diet je milijone, ne? Ampak kako bi lahko čisto poenostavila in bi rekla, lej, to je pa tista prehrana, ki je za človeka idealna po tvojih izkušnjah, da ne obremenjuje telesa in da ima telo v bistvu še priložnost, da sproti te strupe odvaja, da se ne nalagajo in da ne pride potem do kroničnih bolezni, do raznih rakov, do raznih kapi in tega. Ja, prehrana. No, jaz sem prepričan, da spremembo prehrane v to smer, kot si zdaj ti lepo napeljal najin razgovor, je temeljni razlog za večino težav. Dokaz za to so spremembe, ki jih ljudje doživljajo, ko ljudje vsaj za določen čas dosledno spremenijo prehrano. In če kar takoj odgovorim na tvoje vprašanje, katera hrana bi bila najboljša, jaz bi rekel, definicija neke zdrave. Jaz ne verjamem, da obstaja idealen način prehranjevanja za vsako osebo. Vse osebe so različne. Ampak prehrana, ki je najbližja zadovoljevanju naših potreb, jaz bi tako rekel, je polnovredna, ta pridevnik je ključ. Polnovredna hrana, pretežno večinoma rastlinskega izvora. In veliko večino sveže, surove, nepredelane hrane. Kaj pomeni polnovredna? Polnovredna hrana, to so živila, ki ni nič dodano, nič odvzeto. To je to, kar nam narava da. Rafiniran sladkor ni polnovredno živilo. Kar je narava napravila. Idealno uživati čim več žive hrane, če mi termično živil ne obdelamo, zelenjave, imajo še žive encime. Vitamini še bolj učinkovito delujejo. Mi sami vemo, semena, če jih termično obdelamo, ne vzklijejo. To pomeni, da življenje ugasne v njih.
Živa bitja, mi smo pa narejeni tako, da življenje nastaja samo iz življenja. Že to vse pove. Wow. Tako da mene zelo všeč izraz, ki ga nisem jaz pogruntal, se mi danes ne moremo nič novega pogruntati. Samo odprimo ušesa, oči, zbudimo se, rešimo se hipnoze mogoče in bomo videli, vse še obstaja okoli nas, ko smo mi pripravljeni to videti. Životvorna živila. Ne? Živila, iz katerih se tvori življenje. Katera so to? Semena, kalčki, poganjki. Znanost danes lepo pokaže, je par krasnih knjig tudi v slovenščini o kalčkih poganjkih, kjer vidimo, da v semenu, ki vzklije, seveda ne sme biti skuhano, termično obdelano, živo, je par 100 do 1000% več hranljivih snovi, hranil, vitaminov, recimo iz B skupine, kot v spečem semenu. Potem vidimo v semenih, kakšen koncentrat vitalnih snovi za življenje je, beljakovin, maščob, vse ključno za ohranjanje življenja. Ko to je koncentrat, To se pravi seme, ki vzklije, ker mi tudi jemo semena, jih zmeljemo v moko, pa potem spečemo kruh. Ja. Že v semenih, ampak če surova jemo, je krasno. Ko se termično obdela, o tem govorimo, se pa že zmanjšuje ta vitalnost v nas. Ampak seveda, mi ne živimo v tropskih krajih, kjer imamo pridelek sadje, zelenjavo 3-krat letno, človek se je naselil hladnejše, smo se prilagodili in če mi delno uživamo kuhano hrano, se pravi zelenjavo predvsem, ki ne moramo jesti surove, če to preprosto podušimo v soparju, v oku, to je najbolj zdrav način termične obdelave, ko samo zmehčamo. In ogromno vitaminov, organskih soli ostane ohranjenih, zato tudi take hrane soliti ni potrebno. Posebej še prekomerno, sol je strup. Zato telo veže ogromno vode, da se brani, ščiti. Nekateri res žal jedo toliko soli, dodatno še solijo, kot da bi se hoteli konzervirati. Sol je konzervans. In to zelo škodljivo. Zdravniki potrjujejo, vejo, se je prva omejitev soli. Skratka, sva pri polnovredni hrani. Veliko žive hrane, vsak dolgoročno, če uživamo tudi jaz. Jaz sem bil skoraj 2 leti 100% na presni prehrani. Da sem preizkusil to. Kar govorim, sem preizkusil, priča sem tisočem ljudem, ki so, pa še vedno ne trdim, ta način je primeren za vsakega. Ampak obstajajo različni načini, tako se tudi pogovarjamo, tudi na področju prehranjevanja, vsak pa lahko najde veliko boljšo možnost, da spleza iz morebitnih težav, ko njegovo telo ne deluje več normalno. In moramo omogočiti pogoje, in prehrana je številka 1, da bodo spet seveda začeli organi normalno delovati. Da te malo izzovem, Marjan, kruh je polnovredna hrana, če je iz semen narejena, pa potem iz moke, ker vse vemo, kruh smo navajeni jesti vse posod, še zraven juhe. Ja, saj tako. Polnovreden kruh je lahko, če je narejen iz zrnja, zmletega, iz celega zrnja. Seveda tisti kruh drugače izgleda, tudi mi ga, tako kot začimbo imamo včasih. Tudi dobi se, ekološko, bio, narejen, take tanke rezince, temen je okus za nekoga, ki je navajen samo kruh pa sladkari iz rafinirane moke, iz rafiniranega sladkorja. Otroci tega niti ne jejo, ker jim ni okusno. Ker zakaj so rafinirani ogljikovi hidrati, moramo reči, ne ogljikovi hidrati. Rabimo ogljikove hidrate za energijo, ampak rafinirani, tako zelo nevarni, ker vodijo zasvojenost. Po mojemu prepričanju, kot si omenil, kruh, zraven makaronov, zraven krompirja, zraven ne vem česa še,
nekdo mi je nekoč rekel na enem predavanju, ko sem tole govoril, je rekel, oprostite, me je sram priznati, ampak še zraven torte sem kruh jedel. Kaj to pomeni? Da vodi v zasvojenost. Zakaj? Ker to živilo ne vsebuje hranil, ki jih z rafiniranjem otrobe, če govorimo o zrnju, vržemo v prašičem. Tam so v kalčkih, to so kalčki, kjer smo ugotovili, da je največ hranil. Ni hranil. Rafinirana hrana je popolnoma brez hranil, v glavnem škrob, ki zakisa organizem in za nevtralizacijo kislin ropa hranila, minerale iz organizma, še tisto, kar je noter. Zato je to začaran krog. Zato vidimo tako dobre rezultate, ko ljudje, ki se ne počutijo več v redu, njihovi telesa tako ali drugače ne delujejo v redu, z doslednim povratkom na polnovredno hrano, za neko obdobje, par tednov ali par mesecev, najboljše na surovo, živo hrano, so učinki zelo hitro lahko. Zelo hitro. Iz dneva v dan, iz tedna v teden čutijo ljudje, da se izboljšuje. No, da mogoče še malo kaj pove o teh učinkih. No, meni si razlagal vse možne, takrat, ko smo bila skupaj, visok krvni pritisk, tumori se zmanjšajo, vse te zadeve, ne? Ampak mogoče še najprej, Marjan, da te vprašam, zakaj sploh pride do bolezni? Zakaj je danes toliko nekih kroničnih bolezni, za katerega vemo, da uradna medicina pravi, ne moramo pozdraviti, lahko samo lajšamo simptome? Ja, teh težav je toliko, ker ljudje pregrešno živimo, ker ne upoštevamo, pregrešimo se zoper zakone življenja. Pa še enkrat ponovimo, nič hudega, če bomo 5-krat ponovila do konca oddaje, ker to deluje. Če se hranimo s preveč napačne hrane, težave so zaradi presežkov, preveč napačne hrane, da ponavljamo še enkrat, katera so tista živila. Preobremenitve, stres, neobvladan, nekontroliran in dolgotrajen stres. Kratkotrajen stres nas krepi, tu napredujemo na vseh nivojih. Stres ni nič slabega. Moramo precizno govoriti o pojmih, kot kaj je zdravljenje, celjenje, stres, polnovredna hrana. Vedno moramo precizno. Nikoli ne moramo pavšalno, ker ne zdrži. Skratka, organizem se res obnavlja. Ni pomembno, kaj je. K nam na te tečaje prihajajo ljudje, mnogi, ki niti ne povejo, kakšne težave, kaj imajo. Ampak večina ni zadovoljna s svojim stanjem, počutjem, že utrujenost, izčrpanost, to je prva stopnja tako imenovane bolezni. Ko smo mi utrujeni, izčrpani, se izločanje poslabša, strupi se kopičijo, potrebno je še več raznoraznih poživil, da se držiš nad vodo, da lahko dihaš. In potem je to začaran krog in se poglabljamo, a ne? In potem, če mi samo zdravimo, ne ukvarjamo se z vzroki, lahko lajšamo, ampak mi moramo razumeti razliko, a želimo samo lajšanje, ali pa želimo, da bo naš organizem normalno deloval. In to z načinom življenja, saj velikokrat je potrebno seveda koristiti medicinska znanja. Medicina ima za mnoge primere, ko so že okvare tako napredovale, da telo samo ne more več popravljati, ni debate. Ampak brez sprememba življenjskega sloga bojo vse ostale terapije dolgoročno jalove, kar se v praksi kaže v življenju. Tako da te stvari seveda so zelo smiselne. No, ko smo govorili o beli moki, to vse se je povezano z izkušnjami, zakaj ljudem se stanje izboljšuje. Je bil v časopisju krasen članek v eni od naših revij, vnetje peklenski proces v organizmu. In dobesedno, kjer piše, samo en članek, stavek povem, avstralski znanstveniki so ugotovili, da že 3 ure po zaužitju
prehrane živil z visokim glikemičnim indeksom je možno v organizmu zaznati povišane vnetne markerje. Ti kar vroče rata, ne? Si Ti kar vroče predstavljate? rata. Kako? Vroče ti rata v telesu, ne? Ja, seveda. Topl ti rata. To sem jaz tudi ugotovil, kdaj, ne? A veš, če poješ kako tako hrano. Ja. In to ni nezanemarljivo dejstvo, kaj ti vemo, da vse tako imenovane bolezni grejo skozi faze vnetja. Tako da mi bomo v paketu all inclusive, vsa vnetja, tisti, ki želijo nekaj spremeniti, seveda, bodo zaustavili tako, da bojo preprečili potrebo po vnetjih. Kajti, če organizem normalno deluje, če ni motečih faktorjev, ni potrebe, da telo sproži ta vitalna sila, vnetni proces, ki skuša to rešiti, pozdraviti, ki skuša vzpostaviti ravnovesje, homeostaza. To se pravi, Marjan, vnetje je samo zdravljenje, samo čiščenje telesa. Tako. Mislim, kakšno pojem imamo pa mi o vnetju, ne? To je nekaj slabega, moramo to čim prej ustaviti, antibiotiki, tretjo, četrto, ker v paniki že razmišljamo, kako bomo se zdaj mi bojevali proti vnetju. Ja, ne, ampak če bi mi upoštevali znanja medicine, bi to razumeli. V vseh medicinskih knjigah, kjer sem jih bral in jih imam skladovnico, nekaj si videl tega, en del, piše, vnetni proces je proces zdravljenja, ki se pojavi, ko skuša telo vzpostaviti ravnovesje. In ko mi ukinemo slabo prehrano, hrano živila z visokim glikemičnim indeksom, ni potrebe po teh vnetjih. In v fazi vnetij, ko se začenja, mi prekinemo. Raka bomo tukaj preprečili, da se bo razvil artritis in druge težave. Tako da, če razumemo te osnovne zakonitosti, ki so zelo preproste, saj midva takole bolj podrobno sam govorima v spodbudo, a ne? Čeprav so te stvari že same po sebi tako prijetne, da ne bi rabo posebej dokazov, najmanj znanstvenih, da se dobro naspiš, a ni res. Najpozneje ob 9, najpozneje pa ob 10 zvečer v poslu, to je ključ. Če ne smo vse zamudili, a ne. Izjemoma, ampak dolgoročno sesuje organizem. Potrjeno z Nobelovo nagrado 2017 za cirkadiane ritme, a ne. Se pravi, to je razkošje se naspati. Vstati zgodaj, v 5, 6, bister, pripravljen za delo, učenje, branje, ne vem kaj še vse. Jutranji sprehod, telovadba recimo, ali pa delo na vrtu, ali pa skrbeti za kokoške, ali pa živalce, kdor ima doma, zjutraj. Planinari, hoditi naravo, jesti rastlinsko hrano, zdaj sem jo dal na 5., 6. mesto, čeprav je to najpomembnejše. To je posebno zadovoljstvo, posebej še, ko se s postom te brbončice očistijo. Ko začutiš, kaj je to zelenjava. Se jaz tudi pojem kaj, kar vem, da ni najboljše za moj organizem. Ampak če so to izjeme, potem to organizem predela. Mi imamo izločevalne organe, pa še poučno je, ker takrat spet okusim tisto, da ne bom spet omenil teh živil, slano, mastno, čudno, umetno. In rečeš, hvala Bogu. In par mesecev sploh ne pomisliš, da bi kaj takega v usta dal. Tako da zdrav življenjski slog vključuje same take prijetne dejavnosti. Človek ima energije, veselje do ustvarjanja, dela, izobraževanja, branja. Danes je svet priložnosti, živimo v najboljših časih. Karkoli si izmisliš, nekdo, ki ni zadovoljen s svojim poklicem, se vemo, pri 20 ne moreš biti pameten, pa da bi vedel, če ti je ta poklic res pisan na kožo. Jaz sem pri 30 vse komplet spremenil, naredil poklic, ki ga sploh ni bilo na nek način. In danes je res možnost, saj mnogi srečujemo ljudi.
Posebej še eden od učinkov postenja je tudi ta, no, da ne govorimo samo o zdravju. Ampak zdravje je res osnova, kaj nam pomaga ostalo. Če človek ni zdrav, ni optimizma, ni veselja, zamorjen, ni sabo zadovoljen, kaj boš potem z drugim zadovoljen? Če pa to dosežemo, da organizem normalno deluje, potem pa se usmerjamo v te višje sfere. Tako da, kot je nekdo zapisal, telo je res samo zdravo telo, je posoda, je naš tempelj, ki nosi duha. Kot je Daniel Lieberman, eden vodilnih antropologov z Harvarda, zapisal v svoji knjigi Zgodba človeškega telesa, obvezno čtivo za vsega, ki ga zanima življenje, vse pojasni. Način življenja, kako se je spreminjal, poljedelstva, uvedba in nastanek kroničnih bolezni. Tako da tu gre res samo za to, kako uporabljati svoja telesa in s čim se jih oskrbovati. Ja. No, tule še vidim eno krasno izkušnjo, ko si me prej izzval, pa smo potem drugam zavedla, pa se spet vrnemo nazaj. Saj to je kroženje, zanimiva zgodba, ki je bila tudi objavljena. Imamo napačna prehrana, predvsem, če takole rečemo, zapaca dobesedno organizem, žleze z notranjim izločenjem. Kar se med drugim tudi vidi v primerih, da ne morejo spočeti več mladi starši otrok. Pravijo počasni spermi pri moških, recimo, kar je čedalje večji problem. Jaz poznam kar nekaj primerov, ko so s postenjem organizem očistili in, kot pravi, se je vžgalo že med postom. In imajo zdaj že punčko 2 leti star. 5 takih otrok. Med postom, pa v nadaljevanju s pravilno prehrano, življenjskim slogom, mi res omogočimo organizmu, da se obnovi, da začne normalno delovati. To, kar mi lahko napravimo, je res samo to, da okoliščine vzpostavljamo. Glavna zasluga je pa zasluga življenjske sile, ki je v nas, ki je vrojena v nas, ampak je odvisna od teh okoliščin. Šolski primer, recimo po zimi, ko naša Gabica pripravlja, vzgaja sadike, semena na oknih, kali male rastlince, paradižnike, vso zelenjavo praktično. In tudi vi lepo vidite, da rastlince, sadikce, ki jih imate na sončni legi, ki jih redno zalivate, kjer je dobra zemlja, so po določenem času primerno velike. Tiste, ki so pa na senčni strani, pa smo jih pozabili kdaj zaliti, so pa pol manjše ali pa celo propadejo. A vidite, okoliščine, življenjska sila je vse povsod enaka. In tako da mi smo ko vrtnarji, ko umetniki, ki samo za te okoliščine skrbimo, se pravi čim bolj naraven, prijazen življenjski slog na vseh nivojih. Tukaj največ govorimo o prehrani, o prečiščevanju, kar je pomembno. To je, bi rekel, prva faza, ker najtežje je neko rutino, navado presekati. In postenje, če ta način življenja tako imenujemo, lahko bi izbrali drug termin, ker ne gre samo to, da mi trdo hrano zamenjamo za tekočo, ostalo pa se isto ostane. Ampak kot smo že nakazala, tu gre za celostno spremembo, reprogramiranje življenjskega sloga v teh preprostih stvareh, spanje, počitek, gibanje, dobra volja, pozitivno mišljenje, čustva, prehrana in tako naprej. Marjan, če gremo mogoče na to tvojo izkušnjo ali pa kako ti opažaš, ker prehrani se začne, ne? Kako ti opažaš, ker ti si takrat šel na presno prehrano oziroma si se nekako pozdravil, ne, s pomočjo presne rastlinske prehrane, potem pa kakor opažam, ne, ti si dobil tudi, psihično si bil drug, zavest se ti je spremenila, ne, dobil si pogum, da si službo spustil, kar mogoče prej nisi imel.
koliko ima pa recimo ta sprememba, začne se pri prehrani, celotnega življenjskega sloga, gibanje, spanje, koliko ima vpliv na našo psiho, ne, na pogum, na samozavest? Neverjetno. Neverjetno, no, to je bila moja izkušnja in po 30 letih opazovanja, kaj se tudi drugim dogaja, ki z veseljem delijo svojo izkušnjo, so res neverjetne spremembe. Tako da včasih pomislim, da res drži ta rek, kot je nekdo zapisal. Si to, kar ješ. Tak nekako, a ne. In res se na vseh nivojih začne spreminjati. V prvi vrsti na telesnem nivoju, da začne vse normalno delovati, in za to fazo, da mi vzpostavimo, je res ključno prehrana in pa prečiščevanje organizma. Tako da postenje, ko kdo včasih reče nekaj iz konteksta vzame, ja, pa se ne moreš celo življenje postiti, pa ne moreš celo življenje presne hrane jesti. Saj ni potrebno, če ti ne čutiš, če tebi ne ustreza. Ampak do zdaj še pa nisem srečal osebe, ki bi rekla, poslušajte, par dni, par tednov posta mi je škodilo. Pa da sem začel telovaditi, naravo zahajati, pravočasno odhajati v posteljo zvečer in tako naprej. Nikomur ni škodilo, da si je rekel, evo, bom pa par tednov ali pa par mesecev izključno na presni prehrani. Nasprotno. Tisoči so poročali, kako jih je to poživilo, prerodilo in tako naprej. Na telesnem nivoju. To je za začetek, lepo si nakazal. To je prva stopnja. Saj mi pa ne živimo samo zato, da razmišljamo o zdravem življenju, kaj bomo jedli, da se nevrotično vrtimo okrog prehrane, koliko kilometrov bomo pretekli, koliko vrhov planinskih bomo obklukali in tako naprej. Življenje je še vse kaj druga. Ampak to so stvari, ki mažejo, to je mazivo, kot je Samo Rugel lepo napisal v svoji knjigi O teku. Ta formulacija mi je strašno. Tek, narava, ostale, branje knjig, konec koncev. Konec koncev naše zdravo telo, ki je lahko naš statusni simbol, ki se ne more primerjati vrednostno z nobenimi diamanti ali pa Rolls Royce. In ni tako? Ja. In mi imamo sami vpliv na to, da to dosežemo. Z disciplino, z delom, z razumevanjem. Ozavestimo, mi lahko vse probleme rešimo, če jih želimo. Ker narava nas je preproste napravila. Naše delovanje, naše življenje zahteva preproste stvari. Ko se osvobodimo enkrat tu, v glavi, potem vidimo, kaj ne potrebujemo. Danes je bolj pomembno to, kaj ne bomo počeli, kaj si ne bomo navlekli okrog sebe, kot to, kaj bomo imeli. Bravo, tako smo programirani, kaj vse še moramo mi dodati, pa ta vitamin, pa on vitamin, pa tisto prehransko bo dopolnilo. Pa resnica, kot zdaj tebe razumem, pa poslušam, je ravno obratna. Kaj lahko odzamem stran, da bo moje življenje hkrati bolj enostavno in po drugi strani pa paradoksalno, bolj bogato. Seveda, to sam nadaljujem to, kar si želel slišati, kaj se še drugo dogaja po postu, po izkušnji s presno hrano. In zaradi vseh teh uvidov in pa ljudje tudi začutijo, da zdaj pa imajo energijo, moč, predvsem duhovno, da napravijo stvari, za katere smo mogoče že prej vedeli, da nas trpinčijo, mučijo, da smo nezadovoljni in tudi zaradi tega ljudje zbolevajo. Nekdo, ki se muči v neki službi, kjer ne čuti, da opravlja svoje poslanstvo, da ne vidi smisla v tem. Samo taki ljudje izgorijo. Jaz lahko delam 16 ur na dan, ne bom nikoli izgorel. Če delamo delo, ki nas polni, v katerem vidimo smisel, Frankl, volja po smislu, obvezno čtivo za vsakega, ker to je ključno. Mi sprejemamo stvari, tudi v tej današnji situaciji, ki so smiselne, brez problemov. Ampak težko pa človek prenaša nesmisle. In jih tudi ne sme prenašati, ker se bo tako vsem zalomilo. Vse bomo prepad potegnili, vsi skupaj bomo šli. Tudi telo tako propade, zdravstveno. No,
Nasprotno smer pa s postenjem, prečiščevanjem, spremembo načina življenja, pa ljudje začutijo in začnejo druga področja urejati. Res mnogi, jaz sem pričal veliko ljudem, ki so spremenili poklic, pa so nekateri imeli, bi rekel, visoke titule, nazive, kariere, ampak jih ni zadovoljevalo in so obesili na klin. Ker so videli, da gre življenje v prazno. Tudi jaz tak, jaz sem imel odlično službo v podjetju, zelo sem jim hvaležen, da sem prišel do te stopnje, praktično sem si omogočil lahko izobraževanje za naprej, ampak potem sem začutil, da moj smisel življenja je nekaj drugega, a ne, razpolagati svojim časom in živeti za nekaj, v kar verjamem, kar je v korist meni, moji družini, celi družbi. Vsi počnemo nekaj takega, da podpiramo celo družbo, to sodelovanje, ko smo na začetku imeli. Vsak na svojem področju, ker edino vsi skupaj imamo vse. Ne mora imeti eden vsega, vse zna. Ne, mi se samo povežemo, pa meni se dogaja zadnje leta, desetletja, ko si nekaj pomislim, pa pride, na tečaj pride nekdo, ki mi to pove. Mislim, pa banalne stvari se včasih dogajajo. Recimo sem si želel Hunze iti pogledati v Pakistan. Dolgo živeče ljudstvo, bojevniki Aleksandra Makedonskega, ki so se takrat razbežali, ugrabili Perzike in pobegnili gor v hribe, kjer so stoletja živeli stran od civilizacije. No, in predno so cesto do njih napravili, živeli brez bolezni, brez vojske, brez policije, 100-letniki z vsemi zobmi, delali na poljih, 110-letniki celo, imamo par knjig na to temo, v angleščini najdete vse na Amazonu. No, in ko jaz razmišljam, da bi šel to pogledat, na tečaj pride Pakistanec, poslovnež, ki živi v Londonu in ga Slovenka pripelje na ta naše postenje in takih stvari se veliko dogaja. Hočem reči, da se res dogaja, če mi zaupamo, če odpremo te kanale, tisto, kar nam je namenjeno, nam prihaja na pot. Izhodišče je neko, marsikdo ni zadovoljen v službi ali se muči v nekem odnosu, pa ne upa nekaj napraviti. Postenje marsikoga ukrepi, da potegne, potem to čuti, da ima moč, da bo to rešil, in se ne čuti ogroženega, ni več strahu in gre tisto pot. In potem se samo odpira na tistem področju. Nasproti ti prihaja, ne? Če je to potrebno. Zanimivo, ne? Zanimivo. Ta strah je največji problem, ne? Tukaj je ta strah te paralizira, te ovira in jaz se sprašujem to, ne? Ko govorimo o stresu, ne? Tam so ljudje pač pod stresom in stres je strah, ne? Tebe je strah, ne upaš reči in pol kar držiš o sebi. In kakor sem jaz pri sebi ugotavljam, pa to je zdaj vprašanje zate, Marjan, iz tvojih izkušenj, ne? Koliko mi z tem, da spravljamo telo v stres z napačno prehrano, ko se mora z njo boriti, koliko to potem je celotno telo in tudi naša psiha pod stresom. Ja, no se tu lahko kar nadaljujemo to, kar sem prej mislil še povedati. To mora iz nas priti, da mi začutimo. Jaz nimam recepta, da bi rekel, prvič, drugič, tretjič tole napravite, pa bomo se rešili vsega. Ampak izhajam iz tega, da res, ko mi prečistimo telo, ko se usmerimo v tak način življenja, ki nas napolnjuje in kjer mi tudi čutimo nek ponos, konec konca na sebe, ker to niso male stvari, da mi to napravimo. In potem pride iz nas tudi to samozaupanje in pa predvsem razumevanje situacije, da čutimo to preprostost, kako, kaj je smiselno, kaj ni smiselno. Mene so tega najbolj naučili 30-dnevni posti, ki sem jih kar precej napravil. Čist tak, ker poklicalo mu je, pa sem 4 tedne bil na post. Po 10, 15 dni, 7 dni, neštetokrat. To te kar telo pokliče. In vsakič prideš do nekih spoznanj, posebej pa ti dolgi posti takrat, pri prvem, vem, da sem se leta 96, 25 let nazaj, zavedal, kako malo potrebujem, v česa je odvisno vse. In se strinjam z doktor Cokano, ki sem ga prej pokazal,
ki v svoji knjigi Eno življenje je premalo razmišlja, kako je pametno odložiti čim več nepotrebne prtljage skozi življenje, ko grem. Tako da res so mnogi spreminjali službe, poklice, kariere, odnose urejali tako ali drugače, kar ni enostavno. Se reševali drugih, enkrat mi je po enem našemu tečaju 10-dnevnem, pol čez 2 meseca in gospod pisal, je rekel: Marjan, nisem takrat povedal, ampak z bivšo ženo sva se toževala 10 let za eno hišo in mrcvarila drugega. Pravi, po tem poslu v 14 dneh smo vse rešila lepo. Smo drugačni, lahko nas postenje, sprememba prehrane pripelje do enega drugega razmišljanja, do neke nove zavesti, da bolj vidimo, kaj je smiselno, da se zavemo, vsaj za mene, življenje je eno samo. Jaz sem strašno hvaležen dragemu očetu, ki mi je žal umrl že, ko sem bil star 4 leta, da je takrat, ko je šel mamo pocrkljat, da ni šel drva sekati. Da imam to enkratno priložnost in jemljem to kot enkratno priložnost, kaj bo, a ne, pustimo, kot je napisal Oton Župančič menda, v svojih delih sam bo živel večno in to so ta večna življenja, a ne. In zato mislim, da je zelo neodgovorno od vsakega posameznika, če izhajam iz sebe, da bi človek, ki bi naj bil krona stvarstva, in smo, da bi lahkomiselno se uničevali vsak dan, banalno, samo s prehrano, ki nas zadovoljuje samo na jeziku, in to tistih par minut, ko ješ. Kot je ena gospa rekla, ja, ko sem se odločila, da mi je bilo dosti, je rekla, rada je imela sladkarije, je rekla, sem pa vzela tortico in sem jo takole gledala in sem si rekla, no, draga moja, veš, samo 1 minuto mi bo lepo v ustih, potem mi boš pa 30 let visela na bokih. Ne, hvala. Ko mi ozavestimo, kaj povzroča nekaj, kar počnemo, bodisi prehrana, celo misli, telesna neaktivnost, druge zlorabe, ko mi to ozavestimo, to pomeni, da smo se odločili, da gremo v zavesten samomor. Oziroma še nekaj hujšega, ker se ne zgodi takoj, konec. Ampak vidimo, kakšne muke, kaj vse se ljudem dogaja. Ja. Hočem samo to reči, da z načinom življenja mi lahko ključno napravi. In predvsem s količino prehrane. V zahodnem svetu se je veliko preveč. In te procesirane, umetne prehrane. Tako da povratek, kar je bila tvoja izhodiščna tema, polnovredni hrani, rastlinski hrani, čim več žive hrane. Včasih človek ne more vseh stvari naenkrat postaviti v red. Ampak važno je, da nekje začne. In zaradi tega gledam na tako imenovano bolezen kot na veliko darilo, kot je že marsikdo rekel, ki je pozdravil tudi kako težjo bolezen. Darilo, ker me spodbudi, da se srečam s sabo in rečem, čakaj malo, Marjan, kaj pa počneš? In pol ugotoviš, da samo navzgor lahko gremo. Nas spodbudi k spremembi. In to je ključno. In zaradi tega lahko tudi izhajamo, da so vsa lajšanja nevarna, tudi smrtno nevarna. Ker če mene nekaj boli, evo, križ, pa vzamem neko tabletko ali neko manipulacijo mi nekdo napravi in mene neha boleti. Vse to je fajn. Ampak meni pa lahko, ni nujno, ampak nekomu pa lahko vzame željo, da bi začel razmišljati, čakaj, kaj je pa privedlo do tega, imam pa 30 kg odvečne teže, da bi spremenil prehrano, se začel gibati, a ne? Aha, neha boleti, gremo mi naprej, da proslavimo z dvojno večerjo. Tako da to moramo res ločiti. Lajšanje, celjenje, samozdravljanje, obnavljanje.
In če te preproste stvari ozavestimo, potem se sami odločamo. In tako kot je napisal Nobelovec Sartre. Človek, tako nekako, je usodno obsojen na popolno svobodo. Karkoli se odločimo, se sami odločimo. Če se ne odločimo, smo se odločili, da bo drug odločal namesto nas. To se pravi prevzeti odgovornost, ne? Tako. In pri teh stvareh, kot je prehrana, tu še najlažje začne. Sami kupujemo, sami v usta dajemo. In če se začne to na telesu spreminjati, v mislih, v duhu, nas dobesedno lahko prerodi. Seveda pa ne gre samo za prehrano, post, prečiščevanje, kot smo rekli, ampak pol se pač še na drugih področjih. Doktorate so nekateri vpisovali, ko so se rešili težav, pa ni bilo potrebno. En gospod tule Savinske, ko s 3-tedenskem postu imam tamle v fasciklu cel seznam celostranskih težav, ki jih je organizem popravil, ko je odstranil slabe navade. Ni se zdravil, a ne? Ampak sam radikalno vse slabe razvade dal na stran, pil samo tekočino, telovadil, spal, počival v glavih, se reprogramiral, zatrasiral svojo pot naprej in potem je začutil neke viške energije, res je to pomlajevanje, ne samo telesa, tudi duha. In je tako za hobi, za veselje, da je sprostil ta višek energije, šel delati doktorat, študirati enega hrošča. Ti si omenil da tudi ste merili fiziološko starost, ne, organizma. Ne. Eno je to se pravi naša starost po letih, drugo je pa fiziološka starost, koliko je naše telo, koliko je naš organizem star in se pomladi, ne, po postu. Ja, seveda, to je tudi velika razlika, kot smo že prej par pojmov omenila. Biološka starost, kronološka starost. Kronološka starost, ki jo zaznamuje datum našega rojstva, mojega rojstva, na to jaz nimam nobenega vpliva več. Se je zgodilo, sem rekel, hvala Bogu, a ne, da se je, da imam priložnost za to življenje. Biološka starost je pa veliko pomembnejša. To pa označujejo tako imenovani biološki markerji, na katere pa jaz vplivam vsakodnevnim načinom življenja. Da se prenajedam, da spim primerno 8 ur vsaj in to 2 ure pred polnočjo, obvezno. Veselje, ustvarjalnost, delo, gibanje in ohranjanje normalne telesne teže, da ne govorimo o idealu. To pa vpliva. Saj vidimo ljudje, ki so dolgo živeči, recimo moj prijatelj Cene, tamle iz Kamnika pri 88 letih, alpinist, gorski reševalec, bil aktiven, ampak še vedno hodi po hribih. In ko je bil že po 80. letu, 83 let, nam nikoli pozabil, smo enkrat plezala tam po 8 ur okrog Triglava Vrbanove špice, je napor, sej vsaka čas. Nekdo v teh zrelih letih 80 plus lahko tenis igra, se malo levo, desno predstaviš, je super, fantastično. Ampak 8 ur s težkim nahrbnikom, gor, dol, plezanje na rokah, sem rekel, Cene, ti si največji športni veteran vseh časov. Ampak to ni slučaj. Prehrana, ki jo je tudi prej spremenil v tej smeri, žive hrane čim več in tak naprej. Pa redno gibanje, krepiti. Še en pojem je pomemben, če že govorimo toliko o teh principih, ker to je ključ. Telo se prilagaja na vseh nivojih, ampak tam, kjer mi spodbujamo, tako možgani, ki so ravno tak mišica, kot tudi naše telo. Kar mi spodbujamo, postopoma se prilagaja do neslutenih razsežnosti. Zato smo omenili tega našega tudi doktor France Coka, Ironman, slovenski zdravnik, ki je zdaj 90 let star, ki je pri 50 letih zaradi zdravstvenih težav začel razmišljati o spremembi prehrane po Ornišu, kot piše v svoji knjigi.
To je to, polnovredna hrana, dušenje, a ne? In pa redna telesna aktivnost, kupil tepkaške copate. In začel teči, kolesariti, plavati, promovirati zdrav življenjski slog in je pri 80 letih, tudi na internetu vidite, filmček naredil še svoj zadnji Ironman triatlon. 4 km plavanja, 180 kolesarjenja in še za zaključek, da prideš do medalje lepe, 42 km maraton. 80-letnik, evo to, vidite, je razlika, biološka, kronološka stvar. Pa ni treba, da smo vsi Ironmani, ultramani, daleč od tega. Mi navijamo za to, da je človek zdrav, da vse funkcije normalno delujejo, da je srečen, zadovoljen, da živimo v tem svetu, v okolju in pa ob izzivih, ki si jih vsak sam določa. Tudi jaz imam rad veselje do gibanja, hribe, plezanje po gorah. Tudi doktor Cokan me je spodbudil, da sem se pri 50 letih, zdaj jih imam 60 čez, na polovici pravim, me je spodbudil, da nisem znal plavati, pa sem se šel učiti plavanje v Celjski športno-rekreativni klub Sandio, se naučil plavati, to je bilo nepojmljivo, plavati 4 km, jaz sem se bal skočiti v vodo, niti ne bi skočil. In sem šel po letu pa pel za 50. rojstni dan na ta Ironman triatlon, pa pozneje sem še jih 20 naredil, 5 ta dolgih pa 15 takrat. Sem testiral, kako se telo prilagaja, kar mi spodbujamo. In to na vseh. Ko sem na naših tečajih poslušal Sašo Pavček, našo umetnico, 1 uro, ko je ona recitirala, igrala, pela, sem se zavedal, kaj človeški možgani zmorejo, recimo. In to je na vseh področjih tako, kar mi spodbujamo, to je ključ. Ampak moramo pa imeti želje. To se mi zdi ključno. Mi si moramo enostavno bolj želeti. Recimo, bolj želeti kot hamburgerja, pice vsak dan, preveč mesa vsak dan, hrane, po kateri se samo redimo, gledati televizijo cele dneve. Bolj kot to si moramo želeti zmerna količina hrane, rastlinska prehrana, gibanje v naravi, branje dobrih knjig, kar je za mene veličastno, saj se v trenutku povežem z največjimi umi človeštva. Si predstavljate, samo odpreš knjigo in se pogovarjam s komorkoli. 500 let nazaj, a ne? Ali pa še več. Zdaj pa, Marjan, nekdo bo rekel, ne, ja, lej, sem dobil raka, to je gensko, ne, vse sem imela že mama, pa od nje mama, ne, ali pa enega zadane kap, ne, ja, to pa nimaš vpliva, ne, to pa, lej, ne veš, ali te bo zadel, ali te ne bo zadel, ne. To so geni, ne, to so geni, ne. Drži, ampak znanost danes pojasnjuje, ne dokazuje, znanost nič ne dokazuje, dokazujejo po mojemu mišljenju, dokazujejo izkušnje, ko mi vidimo, ali nekaj deluje ali ne. Reka teče navzdol, to ne dokaže znanost, da reka teče navzdol, a ne. Ampak mi vidimo, če se sedem čoln nese navzdol, znanost pojasni, zakaj. Znanost tudi pojasnjuje, samo 5% maksimalno vseh težav je gensko pogojenih, dednih. Navade so dedne, bi rekli, navade, način prehranjevanja, ki se prenaša. A ne? Jaz sem imel iste navade, kot so jih moja mama imela, oče je kmalu umrl, kot sem rekel, prometne nesreče. Če bi jaz imel take navade, hranjenje z mesom, povojna generacija, prej ni bilo, potem pa obilje, bela moka in tak naprej, vprašanje, kaj bi bilo, a ne? Ker tudi ona je žal pri 56 letih za rakom umrla. Način življenja je tisti, glejte, vsak naj sam razmisli, ne? Važno je, da smo odprti, vse ima svoje mesto. Jaz pravim, vsak se pač ravna po svoji pameti, po svoji zavesti.
Jaz nikoli nikogar nisem želel prepričati, tudi ta vdaja ni namenjena temu. Pejte na presno hrano, pejte po vse. Ma nič ni treba. Stvarnik, kot smo prej pri Sartra omenili, nas je naredil za svobodna bitja. In mi sami se odločamo. Jaz nimam rad tudi ne, da mi kdo na silo nekaj tumba. Sem pa odprt za vse. In kar se mi zdi smiselno, pa drugim ne škodi, če jaz tako živim, bom z veseljem zase, za svojo družino in tako naprej. Vsak se pač mora sam odločiti, a ne, kaj bo napravil, razmisliti. In te stvari, o katerih zdaj govorimo, pa še kaj, se mi zdijo zaradi tega zelo, zelo dobre, ker so v skladu z zdravim razumom, se mi zdi. Ni potrebno imeti akademskega naslova, da bi to razumel. In te stvari se tudi tako najbolj širijo zdaj, na osnovi izkušenj, ki smo jim pričali vse posod. O beli moki, ko smo govorili. Novaka Djokoviča, vsi poznate, a ne? Ni glutena, ni težav. On ne vem koliko let nazaj, njegova zgodba poznate. Do 4. mesta je prišel med Federera, Nadala, ne vem kaj še, pa ni mogel, ker ga je dušilo stalno nekaj. Kot opisuje v svoji knjigi, ki je prevedena v slovenščino, serviraj za zmago, ampak ne gre za servis, ampak serviranje na krožnik. Ja. Djokoviči, kot pravijo, so imeli pizzerijo, veste, koliko lepila je pojedel. In ga je dušil. In ni mogel. No, ko mu je doktor Četojevič, zdravnik, povedal za polnovredno hrano, brez glutena, brez bele moke, sladkorja, mlečnih izdelkov, 43 dvobojev ali 42 je dobil zapored. Dobil Wimbledon, ki ga prej ni mogel osvojiti, postal številka 1. In tudi zdaj vidimo, ko igra, ko gre, seveda, vmes si malo spočije, ko gre za 5 setov, ohranja več svežine in seveda bo Novak dobil tisto partijo. Tako da na vseh nivojih, ali ljudje, ki so bolni, športniki, čedalje več, ali ste. Ja, jaz sem bil s triatlonci na pripravah 3-tedenskih, zelo intenzivnih, vsak dan kolesarili, plavali. Fantje, pol mlajši, ko jaz, bi lahko bil ata, nekateri mogoče že dedek, so se čudili brez grižljaja bele moke, brez koščka mesa, brez sladkari, teh umetnih, govorim, stročnice, polenta, zelenjava na 1000 načinov, in sem delal te programe brez problema. In tudi vse te dolge triatlone, ki sem jih izvajal, to so bili taki poskusi, ker sem prav užival. In nobenih poškodb, nobenih poškodb. Ja, nisem pretiraval, se tudi gibanje, pretiravanje kot v prehrani, pitju, ne vem čem, tudi če pretiravamo z gibanjem, se uničujemo. Tako da vidite, vse posod res gre za lovljenje ravnovesja, ravnotežja. In tu nas je stvarnik pač postavil pred en tak izziv, da moramo sami izbirati. Vsak trenutek, vsak dan 1000-krat moramo izbrati. Ampak za zdaj še lahko sami izbiramo. Vsaka izbira se pa utrjuje v navado, ne? In postaja vedno bolj avtomatična. Tako, no, to je lepo izhodišče, ker nekateri pravijo, ja, usojeno. Usojeno ti je, kako dolgo bomo živeli. Pa to je bedarija, kako bo usojeno. Mi z današnjimi navadami oblikujemo svojo usodo, kaj bo čez nekaj let. Usojeno, lahko sem na napačnem trenutku, na napačnem mestu in je konc. Ne moramo pa zdaj to posplošiti. Češ, kar se pa bolezni tiče pa sploh, da je se, kdor tako razmišlja, to je znak predaje, kapitulacije. Zaradi tega je pa postenje fajn. Zaradi tega je vztrajnostni tek krasen. Iti na presno hrano krasno, ker nas utrdi. Jutranja telovadba. Vsako jutro iti pred službo za 20 minut ali pa pol urce, lahkoten tek, 20-15 minut se razgibati, kar počnemo na teh naših tečajih, se vsi naučijo telovaditi. Med drugim. To je za utrjevanje volje, ne samo za mazanje sklepov, ampak predvsem to, ker potem te nič več težjega čez dan ne čaka. Ne v službi, ne nikjer. Se pravi, zelo pomembna je taka dnevna
rutina, ki vključuje vse to, kar smo zdaj govorili. In če to optimalno kombiniramo, vsak dan ne moremo, ampak v eni enoti, en teden pa lahko vse skupaj, da se nam izide, da lepo normalno funkcioniramo. Ja. Bravo, Marjan, super, super. Zelo sem ti hvaležen in vesel, da si nas s tako energijo tvojo podučil s svojimi res dragocenimi pa dolgoletnimi izkušnjami. Bi te pa mogoče za konec prosil, da poveš še kaj o tvojih vodenih postih. Jaz sem namreč že marsikoga napotil na tebe, obrnite se na Marjana Videnška, on izvaja poste, da poveš mogoče čist na kratko, kako to izgleda. Ja, hvala za to vprašanje. No, najprej, da povemo, postenje. To je naravni način, vsak se lahko samostojno posti. Kot lahko vsak samostojno teče, hodi v hribe. Ampak ti naši tečaji so se pokazali, v skupini je pa vse bolj prijetno početi. Tako je tudi tek v nekem rekreativnem društvu veliko bolj prijeten. Je zahajanje v gore veliko bolj prijetno. Je pa tudi tako aktivno druženje, naš ta tečaj ali pa program, če tako rečemo, to so nepostne počitnice, kjer samo namesto nekih količin trde hrane pijemo sokove, na začetku presna hrana, pijemo sokove, čaje, zelenjavne preuredke, ostalo pa praktično telovadimo, hodimo po hribih, lepote narave spoznavamo, Karmen lepo vaje za sproščanje delamo vsak dan. Vsak dan imamo razgovore, predavanja na teme, kaj lahko sami napravimo za kvalitetnejše življenje. Na vseh področjih. Nekaj mi povemo, jaz največ o izkušnjah govorim, kot sem rekel, najraj to, ker mene najbolj izkušnje spodbujajo in tudi mnoge. Povabimo pa seveda zunanje predavatelje, recimo docentka doktorica Petra Zaletel iz Fakultete za šport. Fiziologija, anatomija, vse znanosti lepo pojasnjujejo zdrav način življenja. Jaz pravim včasih, da je celo žalostno, da moramo danes dokazovati ponovno, da ima narava prav. Potem doktor Andrej Perko, ki nadaljuje to metodo doktor Janeza Ruglja, ki je napravil veličastno delo, berite njegovo knjigo Pot samouresničevanja, 1200 strani, ne gre za zdravljenje alkoholizma, kot nekateri mislijo, ampak za urejanje ljudi, ki pridemo v težave zaradi tega, ker smo nekaj napačno počeli. In kot doktor Perko pravi, kar je narobe, je treba spremeniti v prav. Isto gre pri našem, če hočemo za telo poskrbeti. Kar je narobe prav, slabe navade zamenjati z dobro. Potem profesor, doktor primarij, profesor doktor Marjan Skalicki z medicinske fakultete Maribor je imel veliko predavanj na te temo. No, on je tudi somentor odmevni magistrski nalogi, raziskavi, učinki postenja po metodi zavoda Preporod, ki jo je napravila z najvišjo možno oceno 10, Sonja Bertalanič, v sodelovanju z medicinsko fakulteto. Tako da, če bi se kdo vprašal, ja, kaj pa medicina meni o post. Ma poslušajte, postenje je naravno, lahko vsak sam počne. Naša muca Mimi, ko so jo mački po noči nalomili, da je bila vsa betežna, 3 dni ni nič jedla. Živalce se instinktivno pustijo, mali otroci za kratek čas. Tudi post je v medicini. Po svetu je stotine postnih centrov, kjer na ta. Tako da je tudi v medicini, tako kot je v cerkvi, patriji, tamle v Prekmurju izvajajo postenja z duhovnimi vajami. Postenje je vse posod, lahko se pa tudi sami pustimo. Primarij Tomislav Majič iz Šmarjeških Toplic. In cel kup imamo teh predavateljev, pa zeliščarja, če hočete, pa o gobah, pa na te življenjske teme.
Ker v naše skupine pač prihajajo ljudje, ki jih zanima življenje, ki jih zanima kvalitetno življenje, ki jih zanima, ki želijo dobiti spodbude. Veste, vse, kar smo mi dva govorila, zdaj nismo nič revolucionarno novega ali pa kompliciranega povedala. Ampak samo skušamo navdahniti ljudi, da te stvari delujejo, ko jih v prakso uvedemo. Ko se začnemo tako obnašati, od sedenja, govorenja se nič ne zgodi. Razen da kaj pojasnimo potem, ko smo se fino utrudili. Zato je pa dobro brati, pa se pogovarjati, izmenjevati izkušnje. Tako da to niso tečaji, ki bi zdravili, jih nam nihče ne pride, da bi se pozdravil. Čeprav mnogim pa zginejo marsikatere težave, ker ko odstranijo slabe vplive, začne organizem bolj normalno ali pa čisto normalno delovati. Ja. In s tem tudi vplivamo seveda na zdravstveno blagajno, na marsikaj, če mi sami skrbimo zase. Moja babica, 100-letnica, takrat pri 100 je padla, si koliko zlomila, bi še verjetno danes bila, če ne bi se pol zakompliciralo nekaj. Pri 100 ni rabila nobenih zdravil, tako imenovanih. Je pa imela tak način življenja, da se ni preobremenjevala na 1001 način. In mi sami vidimo, da lahko tudi zdaj, jaz se prav veselim, jaz se nič ne bojim. Ne vem, kaj bo, moram potrkati, ampak tako imenovane starosti. Tudi evropski poslanci pridejo k tebi, tako kot si mi povedal, na tvoje poste. Prihajajo ljudje vseh poklicev, vse zanima, zdrav način življenja, posebej še, če so obremenjeni. Italijanska evroposlanka že par let prihaja, pa visoki uradniki iz Bruslja. Okrog 70 slovenskih zdravnikov je bilo. Neko bi kdo mislil, da je to nekaj nasprotje. Ma ne, zdrav način življenja, to je osnova vsega. Vse medicina ni proti temu, zdravniki niso proti temu. Ni pa postenje ali pa presna hrana za vsakega. Za bolnika, ki že ugaša v nekih terminalnih fazah, pa to je normalno, da se ne bo z teh stvari počelo, ker včasih kdo vzame take stvari iz konteksta in pa reče, ja, postenje ne koristi v nobenem primeru. To pa medicino, znanja, vse to podpira. Tako da, to je to. Ja. Tako da dobrodošli, če bo kdo začutil. To je tak športni program, veste, jaz največjo vrednost vidim, ker nekateri začno telovaditi. Pa če je to odnesel z tega tečaja, da vsako jutro telovadi, pol gre pa za 10 ur zaprte prostore, je to ena osvežitev. Ko se 10 dni organizem prečisti, čeprav velika večina ljudi podaljša na 3 ali več tednov, ko začutijo, kako to fino gre in kakšni so učinki. Že tisti, ki se 10 dni takole z vsemi temi telovadbo, postenjem prečistijo, pravijo, pol leta čutijo eno tako svežino, veselje, ustvarjalnost in tako naprej. Pa vsak se tudi nauči, da post samostojno izvaja pravilno. Saj mnogi nikoli več ne pridejo, se ne rabijo, lahko samostojno. Mnogi pa res, da radi pridejo kar v skupini, a veste, ko se 15, 20, 30 takih ljudi z različnih področij nabere, pa to je tako vzdušje, da je prav zadovoljstvo in aktivno. In narava je pomemben steber tega našega tečaja. Mi imamo take programe na Pohorju, pa v Lipici smo imeli, v Bohinju, kje še, na prelepem Jezerskem pod Kočno, Grintavcem, iz jedilnice gledaš tisto lepo steno Kočne. Mi smo bili zdajle gor in čez 2 dni, ko sem prišel domov, sem mogel leteti gor in sem šel zadnjič na vzpon. Je pa veliko laže. Ampak moje sporočilo, kot smo rekli, nisem zdravilec, nikogar nisem, ampak želim samo govoriti o svoji izkušnji, o izkušnjah tisočev, ki sem jim priča, ker verjamem, če bojo počeli približno isto ali del od tega, lahko dramatično izboljšajo na vseh nivojih svoje življenje. Od telesnega zdravja, ki je tak osnova, potem do ostalega.
da svoje potencijale, te svoje strasti, ki jih imamo, ki jih lahko izrazimo v družini, v skrbi za otroke, spremljanju njih, spodbujanju otrokov pa vnukov pozneje, da bojo aktivno, zdravo živeli. Na poklicnem področju, vsak lahko nekaj koristnega. In kdaj potem, če ne danes, so še sploh potrebni poklici ali pa prizadevanja na področjih za splošno kvaliteto življenja, kot je bilo na izhodišču, a nekako tekmovanje. Mi bomo rešili svet, življenje človeka, ne planet, planet bo obstal, ampak mi bomo se uničili. Če ne bomo začeli sodelovati na nek način razumno, na ta način, da se povezujejo vsa znanja. Zato mi je zelo všeč, midva se prej nisma poznala, dokler me nisi kontaktiral, in sem vesel in navdušen na tvojem projektu, res prikazovati javnosti takšne izkušnje. In sem tudi počaščen, da si me povabil. Ne gre za mene toliko, ampak gre za ta načela, za te izkušnje, v katere iskreno verjamem, da je res dragoceno in da lahko pomagajo. In pomagajo ljudem, da izboljšajo kvaliteto življenja. Ker pa se začne vse spreminjati. Saj mi ne moramo sveta spremeniti. Čim pa sebe spremenimo, se pa takoj okoli nas. Bravo, evo, super, Marjan. Fenomenalno. Najlepša ti hvala za vse te tvoje informacije. Jaz bom linke, to se pravi povezave do vseh teh knjig, pa tega, ki smo jih omenjali, bom jaz to omenil in zapisal spodaj v komentar, tako da si lahko pogledate, pa tudi povezavo do Marjana, do preporoda. Tako da ja, jaz zelo verjamem v ta post, tudi sam sem bil na postu in res od takrat naprej se tako dobro počutim, tudi sam zdaj večinoma kar presno hrano uživam, da se še nisem nikoli tako dobro počutil v življenju, izgubil sem enih 7 kil in si predstavljaš, da nosiš 7 ali pa 10 kilski nahrbtnik gor, in sem fenomenalno, ne morem opisati tega, ker življenje se v tebi prebudi, straha ni več, oziroma ne obremenjuje te stvari toliko, in začutiš to življenjsko silo v sebi, in zato sem hotel, Marjan, da ti prideš, da ti poveš svojimi izkušnjami, in sem ti zelo, zelo, zelo hvaležen in verjamem, da bojo imeli ljudje še leta potem, ko smo tole posnela, korist od tega, in sem zelo vesel in zelo navdušen, da smo lahko tole poslala v svet. Tako da najlepša ti hvala. Ja, hvala lepa, tebi, Nejc, res sem vesel, da lahko sodelujem pri tem. Vsem tistim, ki pa tole boste gledali, pa razmislite, in tisti, ki še tega ne poznate, kar se vam zdi smiselno, uporabite, začnite, spremenite, če je potrebno, ker iskreno verjamemo oba, da lahko se vam začne svet spreminjati. In to zelo hitro. Ampak s trudom, z našimi lastnimi prizadevanji, z znojem, bo šlo. Ja, tako da vse dobro in veliko sreče. Superca. Hvala lepa vsem, ki ste bili z nama. Želim vam vse dobro. In lepo bodite, se vidimo na naslednji epizodi. Tako da, Marjan, hvala še enkrat, vi pa vsi lepo bodite. Adijo, čau. Hvala, živjo.